Z nami sta zdaj strokovnjak za kazensko pravo Miha Šepec in odvetnik Blaž Kovačič-Mlinar. Dober večer obema. Dober večer. Dober večer. Gospod Šepec, najprej, kako gledate na današnji predlog, da bi se aktiviral 37. člen zakona o obrambi, kar bi, kot smo slišali, pomenilo, da bodo vojaki pomagali policiji pri transportu migrantov ter pri varovanju postopkov z migranti? Ja, zdaj, če so varnostne razmere v državi take, da to upravičujejo, jaz ne vidim nič pretirano spornega pri tem. Če vojska je tudi zato, da pomaga varovati mir v državi in zdaj, če policija sama tega ne zmore in imamo veliko vojakov, ki so na voljo, lahko jih aktiviramo za te mejne in obmejne dejavnosti. Gospod Kovačič-Mlinar, kakšno pa je vaše mnenje glede tega predloga? Se strinjate? Ja, zdaj, če bo to res tako, kot je bilo predstavljeno, da bodo vojaki pravzaprav razbremenili policiste ob varovanju meja in da pač ne bodo aktivno izvajali policijskih pooblastil, recimo v romskih naseljih, menim, da je to seveda že zdaj mogoče, to zakonodaja zdaj izrecno omogoča. Seveda problematična bi bila situacija, ker bom rekel, zadeva je fluidna, da se bodo potem ti vojaki morda pojavili tudi v vlogi, bi rekel, spremljevalcev policije v recimo romskih naseljih. Povejte nam, gospod Kovačič-Mlinar, tudi kako gledate na predlog predsednika vlade, da bi policisti lahko vstopili v zasebne prostore brez sodnega naloga, če obstaja nevarnost za življenje ali zdravje ljudi, ker te možnosti, kot pravi premier, zdaj ni. Ja, s tem se ne morem strinjati. Sami ste predstavili možnosti, ki jih policija ima, da vstopi v zasebne prostore, se pravi tudi v stanovanje brez odredbe sodišča že zdaj. Ena izmed teh možnosti je seveda, da se tja recimo zateče storilec, ki je bil zaloten pri izvrševanju kaznivega dejanja ali kdo kliče na pomoč. Tudi druge zelo, veliko take generalne določbe so noter splošne v zakonu o kazenskem postopku. Jaz mislim, da ima policija trenutno kar zadosti široka pooblastila, da vstopi v zasebne prostore, v stanovanja, brez odredbe, vedno pa seveda to možno tudi z soglasjem imetnika. Je pa treba tudi poudariti, da seveda stanovanje je v vseh demokratičnih državah najbolj zavarovan prostor. Se strinjate s tem, kaj vi pravite? Ja, policija res da ima že nekaj razlogov, da lahko brez odredbe vstopi, ampak v tem konkretnem primeru je šlo pa za to, da se je vedelo, da se v tem naselju uporablja avtomatsko orožje in zdaj seveda, če so oni prišli tja, pa ni bilo neke konkretne nevarnosti za posameznike v teh objektih, potem res, da niso mogli nič. Jaz menim, da če obstaja neka varnostno nevarna cona, kjer se uporablja strelno orožje in če bi obstajal dovolj konkretiziran sum, da policisti lahko določijo, kje to orožje je, da bi to lahko po mojem mnenju dodali kot nov pogoj vstopa brez odredbe. Gospod Kovačič-Mlinar, kaj pa predlog, po katerem bo policija lahko izvedla, ravno o tem je govoril gospod Šepec, varnostno akcijo potrebno za zaščito življenja in zdravja ljudi, ko je to z orožjem ali drugimi nevarnimi predmeti lahko ogroženo? Ja, poglejte, zdaj moramo vedeti, da takšno pooblastilo seveda ne bo veljalo le za romske naselja, kot si morda nekdo napačno predstavlja. To bo veljalo za celotno ozemlje Slovenije in potem, kaj v neki vasi ali pa, če malo karikiram, v Ljubljani bo nekdo streljal in potem bo lahko policija dejansko izvajala hišne preiskave od vrat do vrat, ker to je racija, če pač to tako imenujemo, treba to poimenovati s pravo besedo. Jaz mislim, da takšen ukrep ne bo ustavno skladen, da je pretiran in da dejansko vodi v možnosti zlorabe pooblastil policije in, bi rekel, v državo, v kateri ne želimo živeti, ker, kot se še spomnim, leta 1991 smo bežali od države, ki je organom pregona, policiji, tajni policiji dajala
prevelika pooblastila. To je bil tudi en izmed velikih razlogov za slovensko, bomo rekel, samostojnost. Gospod Šebec, kaj pravite na te pomisleke? Ja, jaz se strinjam, da zagotovo ne morejo policisti kar potem po celi Ljubljani izvajati neke hišne preiskave, tako da zelo pomembno bo opredeliti, kaj je zdaj ta varnostno nevarna cona. Če gre zdaj tudi neko majhno naselje, kjer je 10-20 hiš in se uporablja avtomatsko orožje, jaz mislim, da bi to nekaj ukrep tukaj morali sprovesti, ker verjetno ne želimo pa živeti tudi v državi, kjer ljudje uporabljajo avtomatsko orožje, pa lahko policisti samo gledajo zunaj pred hišo in ne morejo nič, če ga neposredno ne zaznajo z avtomatskim orožjem na strehi. Tako da seveda, kaj je ta zdaj varnostno nevarna cona, kjer se bo ta racija lahko izvajala, to bo ključno. In če bo to preširoko, da bo to kar celo mesto, potem se strinjam z gospodom odvetnikom, bo to neustavno. Če bi pa to lahko seveda zapisali kot neko ozko območje, kjer bi lahko z dosti visoko stopnjo suma identificirali, kje to potencialno strelno orožje je, pa mislim, da bi se lahko nekaj napisalo v tej smeri. Povejte nam, gospod Šebec, premier pravi, eden od ukrepov je tudi, da se bodo zdaj recimo lahko, videli smo tudi v prispevku, kako so nekatere izvršbe oziroma se ne upravljajo, zaradi tega, ker ne morejo se poseči v socialne transferje. Tukaj je zdaj predsednik vlade in vlada pripravlja spremembe, da se bo lahko poseglo v socialne transferje. Je to, ne vem, v nasprotju z ustavno zagotovljeno kategorijo pravice, da je Slovenija socialna država? Ja, Slovenija je socialna država, ampak treba pa vedeti, da pravna država tudi zagotavlja svoje zakone in predpise z kaznijo. In seveda, zdaj, če imamo kazen v obliku prekrška, ki je denarna, in imamo posameznika, ki mu ne moremo nič vzeti, je ta kazen izvotljena. Torej, on je dejansko nad zakonom, ker se kazni sploh ne boji več. Po drugi strani pa dobiva socialno pomoč države, ta isti posameznik, tako da jaz tukaj mislim, da neke ustavno sprejemljive ukrepe, da se to sanira, je preprosto treba najti. Gospod Kovačič-Mlinar, na kaj bo morala vlada, zdaj bo te zakonske predloge do prihodnjega tedna oblikovala, sprejemala naj bi jih v četrtek. Kaj mora najbolj paziti pri oblikovanju teh konkretnih, da tako rečemo, členov zakonov, ki jih bo spreminjala? Ja, predvsem, da zaradi enega primera, ki je tragičen, ne bomo sprejemali zakonov, ki so ustavno sporni in ki imajo lahko za vse nas, ki spoštujemo zakone, zelo lahko negativne posledice. Jaz mislim, da si tega nihče ne želi. Treba je pogledati najprej zelo natančno, kaj zakonodaja že omogoča, ker ste omenili socialne transferje ali pa recimo te neplačane globe. Že zdaj je recimo na voljo tudi tako imenovani nadomestni zapor, recimo, da kdor ne plača globe nad 1000 evrov, se ga lahko pošlje tudi v zapor in tako odsluži to globo. Najprej je potrebno uporabiti instrumente, ki jih imamo že na voljo. In jaz mislim, da je tukaj ogromno rezerve na vseh, bi rekel, na vseh državnih organih, ki so tukaj vpleteni. Gospod Šebec, kakšno je vaše mnenje in na kaj bo morala paziti vlada pri oblikovanju, ko bo konkretno reševala te stvari? Ja, zagotovo na ustavno prakso in da ne bo s temi ukrepi seveda šla pretirano v represijo. Torej, to je večna dilema. Na eni strani imamo represivnost države, na drugi strani pa temeljne pravice. Bolj kot varujemo pravice, slabša je represija in slabša je tudi pravna država za to deluje. Tako da neko ravnovesje med obema bo treba najti. Ne moramo zdaj v preveliko represijo, ampak mislim pa, da smo zdaj v fazi, kjer je pa ta represija skoraj, kot smo videli recimo na primerih teh prekrškov, izvotljena in pravzaprav je ni. Torej, potem pa tudi pravna država ne deluje, če se posameznikov ne more sankcionirati, tako da mogoče malo bolj zaostriti bo treba za določene primere. Najlepša hvala obema, da sta bila naša gosta. Hvala. Hvala lepa.